Javnost se ogorčeno odziva na analize, ki jih objavlja politikantski Siol Pikanet, ki je očitno prevzel medijsko štafeto globoke države v borbi za oblikovanje leve vlade, ki bi zagotovila novo štiriletno plenjenje državnega premoženja, tudi bogate denarnice Telekoma Slovenije. Kakšna so ozadja operacije Skobe Pikanet, ki je portal v izvedbi direktorice Tine Česen spremenila v osebni medij Rudolfa Skobeta in prijateljic njegove žene Urše Skobe ter hkrati vselej uporabnega Boruta Jamnika? Ko je v soboto zvečer Marjan Šarec v izjavi za javnost sporočil, da se je Šarčeva koalicija v celoti uskladila in da je zadovoljen z razpletom maratonskih pogajanj, je Janez Janša naslednji dan preklical že poslano vabilo na pogovore o koaliciji. In čeprav se je v ponedeljek že ugibalo, da utegne Nova Slovenija pod vodstvom Mateja Tonina zavrniti povabilo za vstop v levo koalicijo, se je na Siol Pikanet, ki je v lasti državnega Telekoma Slovenije, nenadoma pojavil skrajno nenavaden prispevek z naslovom: Takšen neuspeh bo močno vplival na nadaljno politično kariero Janeza Janše. Članek, ki je menda nastal v avtorstvu javnosti povsem neznanega novinarja Luke Mlakarja, je ob pomoči režimskega analitika Mira Klineta tako predsednika SDS razglasil kar za politično luzerja in hladnokrvno napovedal konec njegove politične kariere. Kmalo potem, ko je NSI tudi uradno javnosti sporočila, da ne gre v Šarčevo koalicijo, so se na Siolu spet razpisali. Tokrat samo oklicana politična analitika Primož Cirman in Vesna Vukovič. Sledili so napadi in diskreditacije Mateja Tonina, Nove Slovenije, pa vselej priročne zgodbe z Gregorjem Virantom. Na to se je vnovič pojavil vseprisotni Andraž Zorko, partner Valikona, ki kot hišni politični analitik Vesne Vukovič in Primoža Cirmana za Siol napoveduje galaktične posledice političnih odločitev, ki niso na liniji globoke države. Mimo grede, Valikon, katerega so lastnik je ta isti Andraž Zorko, je po podatkih Erarja iz državnih jasli v preteklih letih potegnil 2.915.754 evrov. Torej, skoraj 3 milijone evrov razlogov, da skozi Skobe Pikanet trgovili proti vladi, ki bi mu morda vzela privilegij dostopa do proračunskih milijonov. Politikanstvo, ki ga zganja državni Siol Pikanet, je v zadnjih tednih dejansko prešlo vse meje dobrega okusa, na kar se je začela odzivati tudi slovenska tvitosfera. Tomaž Tih Libertarec je zapisal: Cirman in Vukovičeva bi po navodilu Golobiča revidirala zgodovino. Opozorila globoke države NSI so zadnji stadi, preden jim bodo ozadja pokazala resnično naravo lažnega prijateljstva. Miro Hacek je zapisal: Siol Pikanet postaja glavni vir Kikiriki News v Sloveniji. Se sedaj lepo vidi, v čem je tudi bil motiv preprečitve prodaje Telekoma. Nekdani gospodarski minister Matej Lahovnik je zapisal: Še ena instant kikiriki analiza, ki v ospredje potiska ideologijo namesto vprašanja, v kateri koaliciji bo določena stranka lažje uresničevala svoj program. Twitteraš Slo Libertarian je zapisal: Tile članke na Siol.net so tako predvidljivi. Prebereš samo naslov in veš, kdo je avtor. Plačanca Cirman in Vukovič. Državni Telekom ima svoj informativni portal s politično agendo. Kje še to obstaja? Skratka, več kot dovolj razlogov, da skušamo razumeti ozadje popolne radikalizacije medija, ki deluje v lasti družbe TS Media d.o.o., ki ga vodi Tina Česen, in je v 100-odstotni lasti Telekoma Slovenije, ki ga vodi Rudolf Skobe. In je sicer v 62,54-odstotni lasti Republike Slovenije, 4,25% je v lasti Slovenskega državnega holdinga, 5,59% pa v lasti prav tako državne kapitalske družbe KAD. Torej, politične manipulacije, ki jih na Siol Pikanet izvajajo Tina Česen, Vesna Vukovič, Primož Cirman, Ana Rupar, Luka Mlakar in tako naprej, plačujemo vsi državljani Republike Slovenije. Telekom Slovenije kot predsednik uprave vodi Rudolf Skobe, o čigar prestižni ljubljanski vili smo že večkrat pisali. Telekomovo hčerinsko družbo vodi Tina Česen, ki je svojo kariero začela v studiu Marketing, ki je redno vodil kampanje Milana Kučana. Zanj pa izdajal tudi njegov brezplačnik predsednik. Tina Česen je osebna prijateljica Urše Skobe, bivše uslužbenke TS Media, ki je vmes postala žena Rudolfa Skobeta. Ista Tina Česen je tesna prijateljica Vesne Vukovič, ki s TS Media pogodbeno sodeluje preko svoje družbe VV medijske storitve Vesna Vukovič SP. In tako je krog zaključen. Prav zaradi tega se je portala v novinarskih krogih prijelo sarkastično ime Skobe Pikanet. Rudolf Skobe se kot predsednik uprave Telekoma v ožjih družbah izgovarja, da na Tino Česen nima nobenega vpliva, a dejstva so povsem drugačna. Vsa novinarska srenja ve, da urednike Siol Pikanet postavlja in odstavlja prav Rudolf Skobe. Več o tem bi znal povedati predvsem bivši odgovorni urednik Siol Pikanet Uroš Urbas, sedanji odgovorni urednik Dela, ki ga je prav Skobe v svoji pisarni zaposlil
in tudi odpustil. Obdobje sprenevedanja je torej končano. Rudolf Skobe je gazda TS Media, Alfa in Omega Siol.net. Zatorej, dragi gledalci, poslovneži in politiki, verjemite, vsak članek, ki se objavi na Siolu, je verificiran strani Rudolfa Skobeta. Da se o vas piše, je v interesu globoke države, ki jo predstavljajo različni akteri od Gregorja Golobiča do Boruta Jamnika. Za likvidacije sta zadolžena zvesta analitika Vesna Vukovič in Primož Cirman. In za kreativne politične analize je zadolžen Andraž Zorko iz Valikona. Telekomovemu šefu in predsednici nadzornega sveta Lidiji Glavina, sicer predsednici uprave Slovenskega državnega holdinga, smo že pred časom poslali vprašanje o tem, koliko TS Media plačuje za analize, ki jih pišejo zgoraj navedeni, a nam na vprašanja niso odgovorili. Zanesljivo pa bo prišel trenutek, ko se bodo v javnosti znašle tudi te pogodbe. In zanesljivo bo prav kmalu prišel trenutek, ko bosta imela Rudolf Skobe in Tina Česen priložnost pojasniti svojo vlogo brutalnih manipulacij v interesu globoke države.